Domači telefon. Brežičan. In so mi na slušalki skozi ugašal pogovor. Če kličem, če preverjam, je bil samo prekinjen pogovor na telefonu. Ni zihar zabeležen nikjer. Ker na tvojo slušalko lahko frekvenco potekne in ti prekinjen od svojemu aparatu. V telefonu. So mi prekinjali klice. Na domačem telefonu brežičan. Ti prekine klic. Ne enkrat, 17-krat. Telefon normalen, delu, vse. On so pa videli, da to lahko in so to počeli.